Kingstoni v Sveti Trojici vidimo, da imate danes razširjeno zasedbo. Bo taka tudi na odru? Definitivno, taka bo na odru. Danes moramo podariti, da seveda praznujemo tudi 30-letnico skupine Kingston, kar je enkraten dosežek, tako da smo rekli, to pa mora biti neki spektakl. In za spektakl, jaz mislim, da smo zbrali ta pravo varianto, tako da nocoj pričakujte spektakl, mega koncert, 30 let skupine Kingston, mi smo potrudili maksimalno. Preteklih treh dneh se je videlo, res so se vsi potrudili, maksimalno vreme je naklonjeno, tisto rahlo poletje vreme je zdržalo, dežja ni bilo, ne, tako da vi ga tudi verjetno ne boste zdaj prelesli v tem času. Ne, mislim, da vreme se je fajn naredilo, ko se videlo, da smo prišli mi, vreme bo super. Na sporedu, ali kako bomo rekli, so znane pesmi, je kaj novega? V bistvu to je naš železni repertoar, to je kar neko lepo število hitov, ki smo jih nanizali v teh 30-ih letih, kot je rekel Reno, in ne bo manjkalo od tistih prvih, ko bo padal dež, pa preko seveda cele ulice Nori, pa Danes je moj dan, Galama in še mnogo, mnogo več.